Pozdravljeni v drugi polovici videa Čas za seks. Tokrat, kot obljubljeno, bomo govorili o ženskem orgazmu. Pri tem vemo, da je moški orgazem ponavadi zelo enostavno dosegljiv in v bistvu ne obstaja več vrst le-tega. Preprosto se zgodi, moški ga doživi in to je to. Medtem ko pri ženski je dostikrat orgazem misija nemogoče. To vemo vsi. Ne samo za moškega, ki jo skuša pripeljati do orgazma, ampak dostikrat tudi za žensko. Mislim, mene je prav presenetilo, ko sem se pogovarjala z prijateljicami, znankami, z ženskami, ko smo delile pač svoje zgodbe, da je v bistvu možnost, da ženska doživi orgazem v sodobni družbi maksimalno 30%. Mene je to šokiralo. Po mojem mnenju bi ta možnost zmeraj mogla biti 100% oziroma vsaj recimo 95%, ker je vedno prisotno, pač vedno je plodno. Zato pa bomo zdaj nekoliko obdelali področje ženskega orgazma. In sicer, začeli bomo kar z tem, da se moški prevečkrat fokusirate na ženski orgazem. Tisti, ki pač vam je mar za to, ne? Tisti, ki jim ni mar, v bistvu verjetno sploh teh videov ne gledate. Če pa gledate takšni tudi, pa prosim lepo, ženski orgazem je pomembna stvar. Ni sicer najpomembnejša stvar pri ženski, namreč pri ženski je veliko pomembnejša pot do orgazma, kot pa sam orgazem. Orgazem je kot nekakšna češnja na vrhu torte. Ampak vseeno je pomembno, da pomagate žensko pripeljati do orgazma, ker ženski orgazem, kot sem že v prejšnjem videu nekoliko namignila, je zelo razsežno, globinsko doživetje ženske. Nekaj nadzemeljskega bi marsikatera ženska opisala, ki je doživela tiste res globoke orgazme že. In moški igrate tu kar precej veliko vlogo, da žensko pripeljete. Sploh sodobno žensko, ker kot sem že še enkrat v prejšnjem videu omenila, da smo ženske ves čas obremenjene za svojo inštalacijo miselno in se težko izklopimo. Tudi v bistvu dostikrat med seksom je na moškem to, da nas nekako pripelje do tega, in če mu uspe, da nas pripelje, da se naša inštalacija izklopi, potem nam je dal največje darilo tega časa. Notranji mir oziroma notranji pozitivni blackout. V svoji knjigi Pot do nje, knjigi za moške o tem, kako ljubiti sodobno žensko, opisujem 5 skrivnosti ženskega orgazma. In začne se že v bistvu pri tem, da je najboljši orgazem vseh orgazmov, ki ga ženska lahko z moškim doživi, tisti skupni orgazem. Gre za to, da moški nekoliko nadzoruje dogajanje pri sebi in tako počaka na žensko, besedno ali nebesedno na to skomunicirata zadevo, kako daleč sta, zadržujeta na točki 9, jaz rečem, se pravi tik pred eksplozijo, in potem z skupno odločitvijo nekako eksplodirata. In ni ga boljšega kot to, dejansko tu je ultimativna povezanost v igri, ultimativni pozitivni blackout, ki sem ga prej omenila. Skratka, tu je neko tisto doseganje neke popolne usklajenosti, povezanosti in energetskega velikega poka, ki ga lahko skupaj doživita istočasno. Se pravi, ne da en nekako počaka drugega ali drugi počaka prvega, da on doživi, ampak res vse se zgodi naenkrat, oba sočutita. In to je nekaj najboljšega, kar lahko moški in ženska doživita v smislu seksa in orgazma. Če pa gremo zdaj že na drugo zadevo, pa bomo govorili v bistvu o multiorgazmih oziroma večkratnih orgazmih. Ja, so resnični, to ni mit, dejansko lahko ženska doživi več orgazmov zaporedoma. V glavnem se to zgodi pri ženskah, ki sebe zelo dobro poznajo, in tukaj seveda igra veliko vlogo tudi staro dobro samozadovoljevanje. Se pravi, ko ženska pozna svoje telo, pozna svoj klitoris, pozna tiste trenutke, kdaj ja, kdaj ne, bo verjetno sama sebi nekako pomagala do tega, da bo orgazem lahko doživela večkrat. Zato preprosto zaupajte svoji ženski nekako in samo pojdite z njo, pojdite z njenim gibom, pojdite z njeno energijo, se pravi, ne toliko prevzemati stvari, čeprav mimogrede ženske si želimo v posteli moškega, ki bo zgrabil. Saj veste, kaj mislim, ne?
Če se vrnemo nazaj, večkratni orgazmi torej so možni, vendar dajte moški ne si jih želeti kot ultimativni cilj, ne si jih želeti kot tisto brezpogojno, da to more biti, prosim ne. Zaradi tega, ker verjemite mi, velik, globok, usklajen orgazem je 100-krat boljši kot pa 3 mali. Ker ponavadi zaporedni orgazmi, ne en, ne drugi, ne tretji, ali pa če ste 2 ali pa če jih je 5 v glavnem, niso tako močni. Več, ko se jih zgodi, bolj zgubljajo dejansko na neki svoji intenzivnosti. In v bistvu je velikokrat boljše doživeti enega velikega, kot pa več majhnih. In ravno v tem je problem, ker moški kakovost svojega seksa primerjajo z tem, koliko orgazmov je ženska doživela, oziroma če je sploh doživela orgazem ali ne. Za žensko ni bistven toliko orgazem, koliko je bistvena pot do njega, koliko je bistven ta užitek, da se ljubi z moškim. Orgazem je seveda češnja na vrhu torte in je super, če je. O seksu se premalo govori. Premalo smiselno se govori o seksu, da ne bo pomote. O seksu se ponavadi zelo veliko govori, ampak na napačne načine in zelo površinsko. Seks je dosti več kot samo en fizični akt, ena fizična aktivnost med moškim in žensko. In posledično k temu sledijo tudi orgazmi. Poznamo dve vrsti orgazma po eni izmed teorij pač. Moškega in ženskega. Moški je fizičen in tega ponavadi doživljamo vsi, tudi ženske, kadar doživimo pač zelo fizični orgazem, se pravi samo s telesom. Ženska pa lahko doživi tudi ženski orgazem, v bistvu ga lahko doživi tudi moški, ampak dajmo zdaj se posvetiti ženskam. Ženski orgazem pa pravzaprav nima več veliko opraviti z fizičnim občutkom, čeprav je ta tudi prisoten. Ženski orgazem gre v ene sfere, ki so neopisljive, ki so pravzaprav, tako kot sem že omenila, nadzemeljske, ki imajo veliko več pravzaprav opraviti z duhovnim doživetjem, z spiritualnim doživetjem, kot pa z fizičnim občutkom. In žalostno je, da večina žensk na tem svetu ženskega orgazma sploh nikoli ne bo doživela. Pa ne gre samo kriviti pri tem moške, daleč od tega. Tudi ženske same so krive, ker nekako ne želijo raziskovati, ne želijo se poglobiti ali pa preprosto sprejmejo to, da na seksu ni nič posebnega. Vi, moški, pa imate seveda zdaj moč in to priložnost ženskam odpreti oči na način, da se začnete z njimi ljubiti čutno, na enem drugem nivoju. Da nehate seksati z njimi, ampak da začnete dejansko se ljubiti z njimi. Da začnete se ljubiti pravzaprav z svojo moškostjo in z njihovo ženstvenostjo. Zdaj smo že povedali, prva skrivnost je, da je najboljši orgazem, ki ga ženska lahko z moškim doživi, moško-ženski istočasni orgazem. Druga skrivnost je, da večkratni orgazmi obstajajo, sicer vendar so v veliki meri odvisni od samopoznavanja ženske, torej kako se ona sama pozna. Tretja skrivnost, obstajata moški in ženski orgazem. In ženski orgazem nima veliko opraviti z fizičnim občutkom, ampak gre za veliko večje spiritualno doživetje, ki pa je neopisljivo in je super, če ga lahko ženska doživi, vendar je zelo, zelo težko dosegljivo v sodobni družbi. In že smo pri četrti skrivnosti, erogene cone. Vem, da bo zdaj zvenelo malo pač tak skeptično, ampak erogene cone me pravzaprav malo razjezijo. Sploh navedbe erogenih con, raziskovanje erogenih con v znanstvenem smislu. Nehajmo raziskovati in določati telesne značilnosti oziroma seksualne značilnosti in definirati neke stvari, ker seks je tako individualna zadeva. En moški in druga ženska bosta imela povsem individualen experience, individualno doživetje in njeno telo bo delovalo popolnoma drugače, kot so delovala telesa vseh njegovih preteklih ljubimk in obratno. In erogene cone, ja, obstajajo in ja, pri ženskah jih je zelo precej več kot pri moških. Vendar ne bomo določali, kje so, ne bomo se ukvarjali z iskanjem točke G, ampak bomo preprosto se ljubili z občutkom, se obračali, preizkušali položaje, ne govorim o stoji,
ampak govorim o nekih položajih, ki so naravno nam udobni. Preizkušali bomo to in avtomatično prišli do točke G. Sploh, če se bomo postavili v pasji položaj in bo ženska spustila svoja ramena nekoliko niže k postelji. Peta skrivnost, dragi moji moški, pa je en velik stereotip. Ali je ženska doživela orgazem ali ni v resnici, ne boste nikoli vedeli. Pa je. V moji knjigi vam razkrivam skrivnost, kako vedeti, ali je ženska z vami doživela orgazem ali ne in kako se torej nehati slepiti, da je doživela 5 orgazmov, medtem ko ste se vi ljubili z njo. Vse vemo, kako to gre, ne? V glavnem, da se ne boste več rabili spraševati, jaz tukaj v videu ne bom razkrivala teh stvari, ker se počutim kar malo izdajalsko, ampak v knjigi pa vseeno piše, tako da tam lahko preverite. Da pa tukaj vseeno malo spregovorimo o hlinjenju orgazma, pa bomo dejali to. Hlinjenje orgazma je nekakšen escape za ženske v 2 primerih. Prvič je primer, da je moški tako slab ljubimec, da je seks z njim preprosto katastrofa. In ker želiš nehati doživljati to katastrofo v najkrajšem možnem času, pač hliniš orgazem. Ja, kaj bi pa naj rekla? Joj, oprosti, ampak s tabo pa res ni fajn seksati, kaj lahko prosim čim prej končama. Ne moreš tega reči in niti ne želiš tega reči in pač je to najbolj elegantna pot iz tega, da se nekaj tako neprijetnega konča. Druga varianta, da pa ženska hlini orgazem, pa je dejansko takrat, ko se res moški trudi in sploh mu ne gre slabo, se pravi, da pritiska na nek način na prave gumbe, ampak ona v tistem dnevu, tisti trenutek ne more sprostiti svojega telesa. Njene telo preprosto ne deluje z njo, njen klitoris se ne odziva. In ta moški verjetno tej ženski nekaj pomeni in preprosto ne želi ga prizadeti, oziroma mogoče še nista tako daleč v odnosu, da bi se odkrito že lahko pogovarjala o teh stvareh in pač takrat hlini orgazem, zato da moškemu da neko potrditev, ker v bistvu je delal prav, ampak njeno telo ni bilo pripravljeno tisti dan. In včasih je težje moškemu razložiti, da pač včasih telo ni pripravljeno oziroma ni za akcijo in da takrat se ne bo nič zgodilo, ne glede na to, kaj vse bo on delal. Ampak, da zdaj na vse to skupaj zaključim nekoliko drugače. Ne zagovarjam hlinjenja orgazma, niti slučajno. Želela bi si, da bi vsaka ženska imela to moč in da bi lahko, da bi tudi moški z druge strani imeli to razumevanje, da bi ženska lahko v nekem trenutku dejansko rekla, veš kaj, dragi, ali pa veš kaj, moški, danes ne bo nič. Ali pa res ne gre v tej smeri. In dejstvo je, da ko par enkrat pride do te stopnje, nekateri nikoli ne pridejo do te stopnje in grozno mi je bilo, ko sem zvedela, da toliko žensk celo svoje življenje hlini orgazme. Dragi moji moški, dajte ženski priložnost, možnost, da se počuti ob vas varno spregovoriti o tem, da nekaj ne štima, da nekaj ne gre v pravi smeri, da ima težavo ali pa mogoče, da to, kar vi počnete, ni najboljše za njo, ampak vam ne upa povedati. V glavnem, kot moški, kot dobri ljubimci, morate ustvariti okolje in atmosfero, v kateri bo ženska brez skrbi in brez slabih občutkov povedala resnico o tem, kako se je ljubiti z vami. Ali pa o tem, kako je dejansko tisti dan z njenim telesom in z njenim seksualnim razpoloženjem. In dostikrat pač je tudi tako, da je včasih ženska razpoložena za seks, ampak njeno telo ne deluje in pač takrat glih tako se lahko ljubi z moškim in uživa. In če tudi potem samo on doživi orgazem, ona pa ne, še ne pomeni, da ženska ni uživala takrat. Če sta dovolj povezana, če se lahko pogovarjata o tem, potem so tudi takšni seksi čist okej. V primeru, da pa ženska pač ne uživa, pa pač ne doživi orgazma ravno zato, ker nekaj ni šlo v redu in samo moški doživlja cel čas orgazem, potem pa ima ta problem. In to je žalostno. Dajmo nehati s tem. Ženske naj nehajo hliniti orgazme, ja,
Ampak še prej naj nehajo moški pritiskati na žensko, da je orgazem edini pokazatelj, da se ima ona pri seksu ok, ali pa edini pokazatelj, da so oni vredoljubljenci. Se pravi, več pogovora, valjda. Najbolj praktično, kar vam lahko v tem trenutku povem, je, da ko se spravite seksati za žensko, torej ko se začnete ljubiti za žensko, nehajte se fokusirati na to, kako zelo fajn se bo imela ona. Imejte to v misli, fokusirajte se na nek način z telesom na užitek obeh, ampak ne imeti te cilje, te kvadratke, ki jih morate obkljukati. Ženska mora vzdihovati, ženska mora se zvijati in ženska mora na koncu kričati od orgazma. Preprosto se raje osredotočite na svoj užitek, kako lahko vi uživate z njenim telesom. Seveda ne pozabite potem, da je tudi ona tam. Opazujte, ampak ne opazujte samo z očmi, opazujte tudi z drugimi čuti. Pravzaprav imam za vas en odstavek iz knjige, ki vam ga bom prebrala. Ne glede na to, kako mogoče zdaj to zveni malo pač tak, ampak ja, prebrala vam bom odstavek, ultimativni nasvet, kako se ljubiti za žensko. For free. Zaprite oči in približajte nosnice koži vaše ljubimke. Poskušajte ujeti sladke vonjave njenega telesa in nato se dotaknite njenih oblin. Naj bodo prsi, naj bo zadnjica, naj bodo boki ali ramena. Česarkoli se boste dotaknili, naj bo vaš dotik mesen. Veste, kaj mislim, ne? Oprimite se njenega telesa in čutno zagrabite, nato pa globoko vdihnite, kakor da bi želeli vdihniti občutek dotika. Ne razmišljajte, pač pa občutite. Še enkrat, ne razmišljajte, občutite z vsemi svojimi čuti. Z vsemi 5 čutili poskušajte vsrkati njo, vašo čudovito žensko, ki se vam predaja za to, da bi jo popeljali v višave, tja, kjer ji ni potrebno razmišljati. Kajti ženske hrepenijo po trenutkih, v katerih jim ne bi bilo potrebno vsega nadzorovati. O trenutkih brez misli. Rade si odpočijajo od svoje sicer vedno aktivne miselne inštalacije in rade se prepustijo zgolj občutku. Vendar pa jim to pri seksu z moškim ne more uspeti, če morajo ves čas razmišljati o tem, kako naj se vedejo, pod kakšnim kotom naj se nastavijo, da bodo izgledale najbolje, v kakšni svetlobi bo barva njihove kože najlepšega odtenka in kaj naj naredijo, da vas bojo očarale. Da do tega ne bi prišlo, je pomembno, da žensko potrdite v njeni ženstvenosti. To je ena malenkost iz prve polovice videa Čas za seks, potrditve ženske. Potrditev vaše ženske med seksom ima 3-kratno moč, kot sem rekla. In naj se zgodi sama od sebe, torej naj si je ženska ne išče. Dajte ji okolje, v katerem se bo počutila edinstvena, hkrati varna v smislu, da lahko z vami govori o vseh svojih občutkih in potrjena. To je vse, kar vam v bistvu lahko predam preko videa na temo seks za sodobno žensko in kaj si sodobna ženska želi od sodobnih moških na seksualnem področju. Več si seveda lahko preberete v knjigi, veliko več, veliko bolj podrobno je napisano prav tako v 2 delih in tudi z praktičnimi seksualnimi primeri, kako naj ne bi bilo in kako naj bi bilo, da se boste lažje vživeli. V naslednjem videu, ki pa je tudi zadnji, oziroma predzadnji video, ampak zadnji v smislu neke tematike na svetu in teorije, pa o ženski frekvenci. To je ena posebna stvar, katere se ne zavedate, pa hkrati točno veste, o čem govorim. Ampak v naslednjem videu se vidimo.